Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, da mi kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne uvedi nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Hvala Jezus in Marija, moji prijatelji, na željo naših gledalcev daje pot poti sem na obisku v župniji Jesenice na Gorenjskem. Lepo pozdravljam tukajšnjega župnika Andreja in Bog vam živi naši domači daje pot poti. Tudi vi lepo pozdravljam, dobrodošli pri nas kadarkoli. Morda bi vas prosil, če bi se naši gledalci na kratko predstavili. Sem Andrej, prihajam iz župnije Ljubljana Ježica, tukaj na Jesenicah pa sem kot kot župnik že 10. leto. Spomnim se, da mi je bila bližina oltarja vedno pri srcu. Spomnim se, kako me je domač duhovnik povabil, da bi prišel med ministrante. Tako sem začel ministrirati nekako v 7. razredu in od takrat naprej nisem prenehal z ministriranjem. Spomnim se tudi, kako je bil lep trenutek za domačega župnika, kako je pred leti kar dva ministranta popeljal v Semnišče, v Bogoslovje, in zdaj sva oba župnika, eden na Vrdovlici in jaz tukaj na Jesenicah. To so tisti prvi začetki, se pravi v ministranski skupini, ki se mi zdi, da je zelo pomembna za duhovni poklic, da prav iz ministranskih vrst pridejo fantje, ki se odločijo za duhovništvo. Zelo lepo, jaz bi pa še gledalce povabil na krščanske strežnike KC, ki smo tudi bili predstavili župnijo Radovljico in si jo lahko ogledajo. Kakšen je pa utrip župnije Jesenice? Ja, se pravi, župnije Jesenice je zelo, kako rečemo, razgibana župnija, predvsem dajeta pečat dva momenta, morda bolnišnica tukaj na Jesenicah, ki jo obiskujemo redno vsak četrtek zvečer, potrkamo čisto na vsa vrata, ne glede na to, kdo je v sobici, v bistvu smo vseh veseli, tudi vsi se radi odzovejo za pogovor, potem tudi nekateri radi prejmejo svete zakramente, vsem pa tudi zaželimo bolnišnici, da grejo čim prej domov in to zdravi. Drugače pa drugi moment je tudi tukaj na Jesenicah dom za ostarele, kjer so tudi vedno svete maše zlasti za prve petke v mesecu. Ta dva momenta se mi zdi tako malo posebna, ki ju nima vsaka župnija. Kdo vam pa pomaga pri pastoralnem delu? Pred 10 leti nekako sem prišel sem na Jesenice skupaj še s kaplanom, potem pa sem po 2 letih ostal sam, sedaj pa tukaj na Jesenicah pomaga duhovni pomočnik gospod France Urbanija, ki sicer biva na naši soupravi pri Svetem križu, potem pa pomaga tudi zelo lepo stani diakon gospod Tone Klinar, da sta dva duhovna stebra, ki pomagata tretjemu. Uh,
Nahajamo se v cerkvi svetega Lenarta Opata, tukaj na Jesenicah. Sveti Lenart Opat je zavetnik kaznencev, vidimo, da ima v rokah verige, okove. In tudi mi se kot farani vedno priporočamo njemu, da bi strl te vezi, ki nas včasih oklepajo tukaj. Drugače v bistvu je žarišče te cerkve, je tabernakel, kjer prebiva živi Jezus, ne samo spominski nekdo, ampak živi Bog med nami. Taritvena miza, ambon, kjer so znanje Božja beseda in potem v naši domači župinski cerkvi vse te podobe, ki nas zbirajo tukaj vsak dan in nam dajo stimulacije za razmišljanje, da naš pogled dviguje v nebo, kot je tudi morda tukaj v prezbiteriju in med štukaturami slika freska Marijinega kronanja. Sveti Lenart, patna zavetnik, bil znan po tem, da je mu je bila ponujena služba škofa, ne pa se je potem v svoji ponižnosti odmaknil v samoto, potem zaradi njegove se pravi svete narave, so ga začeli ljudje oblegati, tako da v samoti niti ni ostal sama, ne? Ampak je tam potem iz tiste hiške nastal cel samostan in je mu bilo v veliko zadoščenje, če je lahko rešil kakšnega kaznanca in jih je veliko spravil na svobodo. Ne? Zato ima tudi ta atribut razklenjene verige in se mu tudi je zavetnik za zapornike in se mu tudi vsi radi priporočamo. Pa Marija, ne? Se pravi, smo rekli, se pravi Fatimska Marija od Pengova, drugače pa je tudi prvi obstoj cerkve iz leta 1469, leta 1523 je bila cerkev zgrajena, takrat pa je spadala, se pravi, župnija Jesenice je bila podružnica radovljiške prafare. Potem imamo tudi nad desnim vhodom, stranskim vhodom, tudi Marijo z Jezusom, ki pa je delo Valpotiča, zadaj pod korom pa je slika križanja Toneta Kralja, kako tudi potem portal nad vhodom glavnih vrat. Vrata glavna pa so od plečnika, kjer so zajeti evangelisti pa apostoli, tudi lepo se vidi kljukici, alfa pome, da se pravi vstopamo v Kristusovo skrivnost, ki je začetek in konec, ko pravi zase. Se pravi slika Mojzesa, ne, ko udari v puščavi po skali in priteče voda, se pravi se mu tudi krsta, voda vir življenja, pa desno Janez krstnik, kako v Jordanu krščuje Jezusa. Tudi zdaj ta nova skrivnost svetlega dela rožnega venca, ne? Janez Pavel uvedel, ki bo zdaj v sredo goduje. Ne? Ja. Smo v krstni kapeli, kjer so tudi dva vitraža. Krstna kapela. Svetega križa in tukaj pozdravljamo upokojenega duhovnika Franceta, ki tudi upravlja to cerkev, pa bi ga prosil, da se našim gledalcem odaje pot poti na kratko predstavite. Ja, prav lepo vas pozdravim. Biska cerkva, vendele zaradi pomankanja duhovnikov, v soupravi jeseniške župnije. Ne? Nedvomno se tukaj živi samo okrog 300 ljudi, ki bi mogla sedaj naša škofijo ali pa tudi Slovenija za tako majhne kraje, še posebej duhovnika. Tako da sem v bistvu jaz določen, dekretiran kot duhovni pomočnik za jeseniško župnijo. Bivam pa tukaj v župniji, župnišču, fare, sveti križ nad jesenicami, kot so včasih imenovali, ne se pomenuje, plenina podvodnica v Radu. Sicer pa ljudje pravijo v Rovcah, Rovcah je, ne? Bi vas prosil, če bi nakratko tole cerkve predstavili, morda poveste nekatere zanimivosti. Najprej mogoče bi bilo dobro slišati to vedeto, da tukaj so rudarili in je poznana, zdaj že nazaj, v leto 1381, ko je Friedrich Ortenburški izdal tako imenovano rudarski red, no, listino, in je bila ta popisana na god svetega Jerneja,
no, 70. augusta tega leta in to je sedaj tudi prejšnji prihodnik sedanjega župnika Jeseniškega, skupaj seveda s Farani in Skrijani, misli, da je to zdaj krivni praznik. Znači, ta listina je, ima takšna določila, kako rudari, kako kmetje, kako mosti, tudi kako lesniki, ker so bili otim božani, potem se je prišlo v posest Bučolinjev, na to Rovardijev, no potem pa tudi zadnji Rovardij umrl, je pa prišlo v roke kranjske industrijske družbe. Da ne posežem toliko nazaj, še v nastanku cerkve, zakaj, kako rudari tukaj, ki so bivali, so potem seveda ob nedeljah težko prihali do Jesenice k maši. In zato, ko je tudi začelo zmanjkovati v tistih nekdanjih rudnikih, žilah rude, jim je, tako je rečeno, po izročilu, bilo obljubljeno od tedanjih lastnikov, Rovardijev, Bučelinijev najprej, ja, Bučelinijev, da jim bodo sazidili cirku, če bodo odkrili nove žile, železo rude, potem magan, pa tudi seveda vse skupaj v zvezi tam javnika, tam bi žila Cojsa, ne? Tako da to se povezovalo vse med seboj in pravijo, da so res potem tudi odkrili, da pa daj. Škof Tomaš Hren, za nekatere zelo glasen, za druge velik dobrotnik, sem prepričan, velik dobrotnik slovenskega naroda, pustimo tisto ob strani, kar se dogaja v zvezi s Tuvarjem, no, tudi drugi raziskujejo pa pripovedujejo, koliko je tudi Tomaš Hren za slovenstvo naredil. In on je tukaj prišel, tukaj zasadil križ in to bila lokacija. Ne, leta 1624, kaj se je potem zgodilo, da je bilo tako odmaknjena gradna te cerkve? Ne vem, no, ampak šele to bilo pa potem še v istem letu 1685, da bi bila pa ta cerkva potem posvečena. Povišenje se je zaključilo vse po svoje, zelo zanimivo, koliko je bilo, kako je bilo takrat, niti točno ne moramo vidjeti, vsekako pa križen, imenovano Karvalijo, Marija, Janez in apostol Jan, s pokornico, sveta Magdalena, se skupaj to mrsiki imenujemo pač kar kratko malo Karvalija, kasneje zgleda so dali tudi še te podobe skrivnosti rožnega venca, žal se vidi, zdaj so tri deli, pa smo se že tudi pogovarjali, da morda še četrtega naredili. Ne? In kot konec četrtega, oziroma četrtega, lahko bi rekli, da je to tudi drugi, koji ima imeli v sveti del, je pač oltar. Jezus postavi sveto Evharistijo. Bilo to zanimivo. Naš generalni vikar, tedanji, ko sem prišel sem, Slbe, Anton, je podal tudi to misel, so se pogovarjala, ja pravi, to bilo pa lepo. Drugače pa povem še to, tukaj v tej župniji ni bilo veliko duhovnikov, da bi vedeli, da kdo prav iz te župnije rojen, kot ne vemo, ni podatkov. Pokopan je pa samo eden, če izzamemo tudi tistega, za koga ne vedo, jeseniškega kaplana, ki je njegov grob, sploh je, ki je bil koncem leta 1945-28. Decembra na poti sem gor, naj bi šel prevideti, tako so ga zvabili iz Jesenic, prevideti nekega človeka, spotoma so ga pa ubili in razkosali. Ni njegov groba, ne. Ta, potem pa še en duhovnik, ki je ga je pa menda, neurje doletelo iz Jesenice, gor je šel in ali ga je streljil bil, ali ga je kap zadela, seveda ne more vedeti. Ta je tukaj na tem pokopališču pokopan. Kraji so pa seveda zelo, zelo lepi, da tako rečem ravno to naša Golica, a ne, poznana po rečijo zdaj žal, pravim žal, narcise, ključavnice, lepo ime,
konji profesor Otmar Črnilogar mi je pripovedoval v neki priložnosti, da se pogovarjali prav, preko 100 slovenskih imen imamo z narciso. Narcis, bi bilo originalno moški, ne? Pa se pa tukaj spakujemo s tem. Ne? To ime Bdenke, recimo, ne? Kakšen lep ime. Oskolistna učica, ne? In takšne res lepe imene. Potem pa tudi te zgodbe, ki krožijo, ki pravzaprav upravičujo, izgovarjajo grešnost ljudi. To je tudi takšno izročilo. Bi bilo zanimivo vse te stvari, pa to naj drugi raziskujejo, kako pa kaj je. To potekalo, nedvomno pa potem zelo pozna. Pa, naj omenim še, poleg tega duhovnika, zadnjega, ki je stalno bival tukaj, Franc Krašna, je bil skupaj s profesor Trčeljem v Davči ubit leta 1647. Januarja. Seveda, zopet, Bog vedi, po čigavnem naročilu iz Filipa Trčelja je poznano, da že teče škofijski postopek, da bi bil priznan, razglašen kot blaženi. Z njim red, pa seveda, skupaj so morala se tega mučeništva drži tudi Franca Krašna. Ne? Tako da, potem pa ni bilo po drugi svetovni vojni nikogar več, leta 41 je moral Franc Krašna kot zaveden Slovenc, seveda je bil med prvimi izgnan, deportiran, zaprt v šentviških zaporih. Po vojni pa ne rabimo več duhovnika. Ne? In tako do zdaj do, so prihali redna oskrba župnije, to vsekakor vse čas so poskrbeli tako naši ordinariji kot župniki na Jesenicah, da ni bilo zanemarjeno, a vendar le pozna se pa. Ne? Vsekakor. Vidim, da imate radi naravo, gore, planine, bili ste tudi eno obdobje oskrbnik in tudi maševali ste na Kredarici, pa bi morda kakšno besedo o tem povedal. Ja, torej, zopet planine, tako rečem, doma sem izpod Kamniških planin, zrl iz domačega vrta, vedno na hom smo tudi pogosto hodili k sveti maši, kjer v Radonah tudi ni bilo takrat stalnega duhovnika in se mi je pač to že samo po sebi, pa od doma, ne, ne vem, naši starši so to znali prikazati res kot en dar, če nekaj darovano, nismo zaslužili, se, ker samo po sebi poraja hvaležnost, občudovanje, vse, kakšen dar, ne, in tako smo že v malih nog, lahko rečem, začetom, čeprav je težko, ampak ob nedeljah popolne, dopolne domačo cerkev, popolne kravko, ampak običajno, če velje kolikičko vreme, smo šli z njim še kakšno sosedno župnijo, nekakšen hribček, Kamniški hribček, svetimo Primožu veliko krat. Potem se pa seveda še vedno bolj in bolj odpiralo, kot sem omenil Honc, ta hribček, tam na Ravnem polju, takšna romarska cerkev, razgled proti Julijskem, proti Krvankam, proti Kamniški, pa sploh jih imaš pred seboj. Kako ne bi duša pila, kako ne bi potem nekako zaželel, da grem bliže, da še bolj občutim to, ne? Da te objame vse ta lepota. Potem me je pa, bil sem v Črnomlu, župnik, najprej v Šentvidu, kot kaplan. Tri leta, tam bi bil prepešeno leto, pomagal v stolni cerkvi, pa Šmarja Sap, je bil ustrelil duhovnik. No, v Šentvidu, tam se je pa že še bolj diskristaliziralo, tam je polno navdušencev za goje. Pa Šmarna Gora, tik pred nami, in župnik Vodiški, Šmarna Gora spada pod župnijo Vodice, nekdanji moj katehet, ki je prihajal od časa do časa v našo domačo župnijo, je prišel mojemu župniku takrat, še vse reči v Jožetu, prav, a pa mi ti posodo kaplana Franceta, vem, da gre da to gore, jaz pa težko hodim, že star, ne, da bi imel mašo ob nedeljah na Šmarni gor, ne. Ja, vprašga, ne, z veseljem, ne. In tam sem pa tudi izmeril s to mladino, potem tam bi veliko, da omenim, Danila Cedilnika,
Grošlja, Brišarja, Ermana, pa ne vem kako, ima še drugih teh alpinistov, ne, res dobri, ne. Smo pa tudi z njimi prijateljevali, tako se mi še volj. On je pa prišel na nadno, potreba za Črnomelj, me je Pogačnik poklical, naš kof, tedan je, ja, boste šli, uradno se zmeraj vikal, boste šli, v Črnomelj se rekel, ja, nič ne poznam, ne. Boste že spoznali, ne. In tako sem potem 11 let bil v Črnomlju, mrzik kdo me vprašal, no kako je tam lepše, tukaj v Črnomlju, ali so gore lepše, ali so breze lepše, lepo vas prosim. Gore pa drevo ne morate primerjati, lahko goro z goro primerjamo, pa še to je krivično, drevo z drevesom, ne pa brezo z brezo, brezo z hrastom, smeš primerjati, ne? Že krivica. In no, tako sem tam, zredno dobri ljudje, ki so pa, tudi lahko rečem, navdušen za gore, navdušen. Rekli so, da sem kaj za strupo, ampak oni so imeli takale čutenja do stvarstva, v sebi pa še kako položena, ne vem, smo. Belokranjce, ni bilo treba nič posebej na gore, da gremo gore. Gorenjce je pa treba, ja. Tako sem potem po tistih letih, Na Devljem je župnik ustarjel, bolehen, me potem, ko je Načkov, Šuštar, pravi, ja, bi šel na Devlje. Se nisem mogel verjeti, po telefonu me je poklical, najprej Škof Lenič pomožen, prav, najprej sed, pa zdaj pa sed, ne, se smo se dobro poznali, boš nekaj izvedel, prav, bo šel na Devlje z župnika. Tako, a ne, da se mogu hesati, ne. Ne, ne, je rekel, tri dni imaš časa za premislek. Bil sem dogovoren za skupino, da gremo v Kamniške plinje, takrat sem vodinsko šel in za negovorilnice sem klical na škofijo, sem rekel, ja, če ste se tako odločili, jaz sem takrat obljubil, da bom šel kamor, ko me pošljate. Je rekel, sej tudi, če ne bi načel govoril, smo se že zmenili, je že dekret napisan, že na pošti. Julija, začetek julija in 15. augusta sem bil potem že na Devljem. In na Devljem sem 26 let, tam je potem se sorte potreba v ratih kapela, potrebna sveta maša, mojster ni bilo redne maše, redno maša so takrat tako rekli, da mora biti. Pa kapila na križarc, potem pa še križ na škrlatis, pa še mrske druge dane v mesto, takole. Mnogim to ni bilo všeč, ampak pravim, da vse to spada k tistem, da bi pozidali jeruzalemske ruševine, ruševine naših svetišč. Jaz bi vas še morda vprašal, da imate pri vas svete maše, pa morda, da bi planince povabili k vam k sveti maši, slavite tudi pred akcijo Jezusa v kri, pa vam morda še kakšno besedo o tem. Ja, pot. Pot. Kaj se to pomeni? Pomenil pot, ne? Krvavi pot, znojni pot, pot, kamorkoli. Nikoli ne rečem, let, da sem romar, ampak sem božji potnik. Ne? Tudi na gledalici tisti table, ki so, nismo rekli, so romari, so božji potniki. Sveti Jožef v Mariji, Sveti Jakob, starejši, zavetnik popotnikov in potem Bernard Mentonski, Bernard Zaoste, zavetnik prebivalcev goratih pokrajin, pa reševalcev gorskih prvi in pa Frančišek Asiški, zavetnik okolja. Tako rečem, da so vsi na poti. In prišli so vsi gor k Mariji, tebe pa tudi predvsem križani, ne? Ki umira, živi umaro, tako je upodoben na kredarci. No pa mogoče v tem drugič, to češčenje krvi Jezusove, vse, to je v bistvu vidno, vse pa ne rečemo, Kristusove trnjive glave, ki tudi to časem bo še posegal po nam, ali kakšno drugo, vse je vse Jezus, srce, iz srca prihaja, ne? In če si mu to, Mislim, takrat se nekako ne bo dotaknemo njegovega srca. Dejansko, to smo odmel na njegov dotik našega srca, nas spi,
izpira naše grehe, vse čisto, kar mi ne moremo z nobeno stvarjo oprati. In zato sem pripričal zelo pomembno in sem vesel posod, kjerkoli se večkrat molijo litanije krvi, rešne krvi za sebe. Pomembno, ne? Kri, življenjska energija, ne petrol. Ja, kri. In, res upam, da bomo tudi tukaj, tudi s pomočjo tega češenja, redne molitve, ker niste nekaj vi, Jezusove, pred najsvetejšim, v petkih, pripomogli ljudem, da bodo začutili, spoznali, kaj je energija, kdo je energija, pravi. Nekaj, kdo, zame je energija Bog. Posebne. Na naši Božji njivi, tukaj na pokopališču, je tudi grob Čakov, ustajenja, legendarni Joža Čop. Ta alpinist, ki o njem krožijo mnoge stvari, bolj takšne kosmate, ampak on, lahko rečem, je tako kot neke vrste, čez kostne, dokler ima budice, pa tako noter pa. Tako čudovite svoji, parkrat sem ga imel priložnost se srečati in eno od njegovih stvari, ki je ne bi smel pozabljati, mislim, da je on zlasti ohranjal, ne samo spomnil, ampak tudi dejanju. Pozdrav ob tem, ko se ločujemo. No, pa Bog voli, smo prijatelje. Bogu hvala, ker smo prijatelje. Ne. Hvala lepa, ker smo prijatelje. Mi je bilo na mislu, naša stara mama, hvala se podbizovala. Bogu se zahvaljujemo in ga prosimo, Bog naj ti povrne. Bog voli, smo prijatelje. Sem bi bil včeraj v Litiji, v Zboštavu. Tudi je tako včeraj. Zdi je pozitiv. Vrlik sem ukvarjal, sem se ukvarjal njega dni s fotografijo. Zdi je pozitiv, da sem v tom povabil. Ko je bilo tisto grdo dejanje, zločinsko, lahko rečemo, da so vrgli križ, škrletice, ali bilo leta 53 ali 54, po mojem ugotovitvi, zgodovinski spomin je tukaj popolnoma odpovedal, da bi bilo leta 54 ali pa zelo pozno leta 53. So se prišli nekateri pohvat Jožu Čopu, ki je bil pogosto v ratih. No, Joža, zdaj smo pa ti zdaj bohka z škrletice dol vrgli. Ali je prepad. Je pa pogledal Joža, ne, Boga, že niste, sebe ste pahali v prepad. S tem je hotel povedati, kako se zapravljali tisto prijatelj. Namreč križ na škrletici je bil postavljen prav zaradi spoznanja prijateljstva. Sam divizija, poznanja alpinist, je hotel postaviti križ na škrletici za prijatelje. Za vse, ki so umrli v gorah. Potem je pa on tudi umrl in ni mogel tega dejanja izpolniti. Njegovi prijatelji, skalaši, so pa izpolnili obljubo svojega tovariša, svojega prijatelja. In je res bilo to eno od dejanj, ki je zelo umazalo, da tako rečemo. Še 5. augusta leta 1945 so ta na ta isti križ dali plaketo žrtvom Gorane s petokrakom zvezno. Seveda slovesno so nikaj takrat, ne pa takšna, kot je bila leta 1935 ob blagoslovitvi te križa in tudi po postavitvi novega križa, katerega je bilo tudi, lahko rečemo, huda, težka pot, pa lepa pot, pravim, lepa pot, ena najlepših poti, v zelo slabem imenu smo resli križ gor. Vendar, lahko rečem, tudi to je en del tiste poti, ki
je zaznamovala, zelo zaznamovala, ne samo moje življenje, tudi življenje vseh tistih, ki se zdaj prihajajo na goro. V prvi knjigu pisni, zopet, bi lahko prebira take čudovistve. Jakec Čop, prepoznani fotograf franjski, Trnovo je imel. Njegov opis med drugo svetovno vojno, ko so se mnogi, če so se, se pač opisali po nemščini, Jakec Čop, tako težko je prišel gor. Dva, tri opise je bilo na leto zaznati med vojno. On pa Jakec Čop izpolnil skalaško dožnost. Skalaši tudi so imeli kot neko zaobljubo, da vsaj enkrat na leto poromajo, gledajo na to božjo pot, kakor je živ na škodico, v zahvalo za prijateljstvo. To znamenje prijateljstva so vrlo dane. Zato ni čudno, da Joža Čop do konca življenja tega ni mogel preboleti. Poklon. Ja. Bogu hvala za ta pogovor. Jaz se želim, da se še bomo srečali, kdaj pa še v kakšni oddaji pod poti, pa še kaj več povedali. Jaz se vam zahvaljujem za pogovor. V življenju vam želimo bilo Božjega blagoslova, vse dobro. Pa moram da, če dobri Bog da, se vidimo v večnosti. Ja. Sem zelo vesel, ker je pot. Še TV pot, sem bi to kar malo po svoje rekel. Te vidim pot. Hvala imam lepo. Imam oči odprte za pot. In pot, pot resnice in življenje. Tista Jezusova predstavitev, kdo je, sem pot resnice in življenje, to je zame poleg tiste življenje ljubiči. Bog, Gospod, najlepša. Mislim, vesel. Ostanimo na poti. Poklonim. Ja, skupaj. Poklonim smo prijatelji. Ja. Tako.
ker na Jesenicah morda je tudi posebnost ta, da je malo mešano področje, področje predvsem zaradi teh priseljencev, ki so prišli pred leti v našo župnijo oziroma v Slovenijo z različnih vzrokov. Moram reči, da moram zelo pohvaliti te različne skupnosti, bodi si, da so prišli iz Hrvaške, iz Bosne, iz kodarkoli, pa so kristijani, katoličani in nas lahko tudi tukajšnje domačine, nas, Slovence, marsikaj naučijo. Predvsem po tej njihovi pripadnosti domači cerkvi, ne glede na to, kje so, da so od doma, so zvesti. So zvesti in tudi med tednom redno prihajajo k sveti maši, tudi mladina, moram reči, da je lep vzor, predvsem svojim življenjem, svojo držo v tem našem morda razkristjanem svetu. Torej, moram res pohvaliti tudi vse te priseljence, ki so iz različnih vzrokov prišli med nas in nam tudi morda včasih kar malo izprešuje vest s svojim predvsem lepim zglednim življenjem. Katere skupine podelujejo pri vas v župniji? Zelo pomembno se mi zdi, da je pri skupinah v ospredju prav molitvena skupina. Imamo dve molitveni skupini, Frančiško družino in pa Pinkošno dvorano. Potem zelo močna skupina tukaj na Jesenicah je skupina Caritas, kjer delujejo prostovoljke. Veliko ljudi vsak dan potrka na naša vrata in mi skušamo pomagati po svojih močeh, se pravi skupina Caritas. Potem skupina ročnih del, ki tudi pripravlja najrazličnejše darilca, potem pomaga v župniji z raznimi svojimi talenti, skupina ročnih del, potem skautska bratovščina, tudi ministranti, ministrantska skupina, mladinska skupina, potem animatori, ki pomagajo predvsem pri oratoriju, na to pa še predvsem naši tisti, ki redno nastopajo, to so naši dragi pevci, pevski zbori, starejši, mladinski in potem tudi otroški pevski zbori, se pravi, to nekako v teh delujočih skupinicah tukaj na Jesenicah. Imate še soupraviti tudi eno župnijo, ko ste premenili? Tukaj na Jesenicah nekako ni podružničnih cerkva. Imamo nekaj kapelic, kjer se redno odvijajo svete maše ali pa priložnosti za razne blagoslove, blagoslov idil, tako potem za svečnico imamo blagoslov sveč na Stari Savi. Potem pa imamo še eno, se pravi, soupravo, Tonja župnija, ki se upravlja tukaj iz Jesenice, pravi Sveti križ, planina pod Gorico, ena se upravlja pa je. Ja? Kako pa vidite krščansko družino kot duhovnik? Za družino se mi zdi, kot si pravi, da je družina res vse družbe, ne? Pomembno se mi zdi, da družina živi in tudi potem diha skupaj, da se v družini razumejo, da si med sebojno pomagajo, da je odpuščanje, da je pripravljenost na prvem mestu, potem tudi pregovor pravi družina, ki moli skupaj, tudi ostane skupaj, da so v družini tiste osnovne besede, ki so zelo kratke, niso težke, pa so tako zelo pomenljive, to so oprosti, žal mi je, prosim, hvala, rad te imam in da so družine zdrave, smo tudi prav v letošnjem letu izredno veseli tukaj pri nas na Jesenicah, ker se je en fant iz ministranskih vrst odločil in je šel v bogoslovje, to je sedaj, lahko rečem, naš bogoslovec Martin in tudi to je pokazalo, da so družine zdrave. Lepo, tudi pred vhodom v cerkve imate lep napis o molitvi. Je sveta družina lahko mladim vzor? Se mi zdi, da sveta družina je res tist ideal, ne? Kjer je bilo verjetno veliko poslušanja, prilagajanja, odmeranja drug drugemu in je tudi Jožef pa Marija nas marsikaj naučita, ne? Tako da ni pot samo tlakovana z cvetjem, ampak tudi kakšna bodička, ki pa jo drug drugemu lahko kot en balzam pokrijemo. Pri družini, morda pri sveti družini, kot je rekel Janez Krstnik, se mi zdi pomembno, da se jaz manjšam, da dajem prednost drugemu, da se drug potem veča. Se pravi, da ne živim, da ne rečem, kaj jaz potrebujem, ampak kaj ti potrebuješ, kako lahko tebi pomagam, ne, v tem našem skupnem življenju. Torej, da je lahko tudi sveta družina en lep zgled za vsakega izmed nas. Kako pa mladi sodelujejo v župniji?
Imamo, se pravi, mladina je povabljena predvsem pri pripravah na oratorija, ne, poleti se srečamo, se zbere nekaj mladih, potem se tudi čez leto pripravljajo na ta dogodek z raznimi srečanji, s pripravo tudi s duhovnimi vajami, potem pa še tudi mladinska skupina, ki se redno srečuje, ne, in tudi vključene bojo razne priprave, recimo, ko obdarujemo starejše v domu, potem, ko je recimo miklavževanje, priložnost tudi, kam gremo, drugače pa tudi je potem taka nagrada, recimo, za izlet v Gardaland ali pa potem romanje v Međugorje, ne, kaj gremo tudi poleti na festival mladih, kjer je tudi taka močna doza za usadca, tudi za me. Leto ste morda bili v Međugorju? Tudi, jaz zdaj že ne, 5 let hodimo za porata, ne, tako da skupina mladih se kar lepo veča in drug drugemu povedo, da je izredno lepo. In predvsem, ko vidiš tam takšno množico mladih, takole v župnijah recimo je človek morda v manjših skupincah, se reče, joj, koliko nas je malo, tam pa vidiš, da je mladina verna, da je zdrava, da je živahna, da je normalna. Kako pa vidite, kot duhovnik, plodove Međugorja, Križevac, Crnico, župnijsko cerkev svetega Jakoba, kako mladi to sprejemajo, pa tudi kot vi, kot duhovnik? Ja, ko sem bil pred leti prvič, ne, me je predvsem presunila ta, se pravi, mladina, ta množičnost, ne, potem ta, to zdravo življenje, recimo potem tudi, kako jim iz rok, iz žepov piglajo rožne venčke, kako je to nekaj normalnega. Ne. Potem tudi adoracija, recimo, ko je 50-40 tisoč mladih ali na kolenih, brez kakršnegakoli problema, brez redarjev, brez policija, ne, to vse lepo funkcionira. Ne. In gotovo se tudi vsakega mladega dotakne, ne vem, ali pa tisto romanje, bosih nog, ne, na Križevac ali pa na Crnico, predvsem pa morda, da je Međugorje res spovednica sveta, ne, se prav, koliko je tam spovedovanja, koliko je tam spreobračanja, se prav, predvsem to je milostni kraj in hvala Bogu, ne, da je tako, da tudi radi mladi poromajo tja. Jaz bi še povabil na krščanski strežnik RKC, ker smo kar nekaj oddaj o Međugorje pripravili v slovenskem, hrvaškem jeziku, pa tudi obvestilo, da lahko Radio Mir, Međugorje, pa tudi direktni streaming gledajo oziroma poslušajo preko krščanskega strežnika RKC po celotni Sloveniji in da tudi Radio Mir je v vseh kabelskih sistemih po celotni Sloveniji in se naj pozanimajo pri svojem operaterju, morda da bodo še bliže z novicami v Međugorju. Od kje jemljete moč, gospod Župnik, da ste tako blizu tem, vas imajo ljudje radi, cenijo vaše delo, ste jim blizu, vse to povzemo iz pisem naših gledalcev, daje pod poti, pa morda je više še kaj več najdelo, ampak. Ja, tako pomembno se mi zdi, da si pristen, da si v navezi z Bogom, predvsem z molitvijo, preko prejemanja svetih zakramentov, tudi v naši cerkvi, lepo je v vitražu podobnih vseh 7 zakramentov v tem barnem oknu zade, se pravi, ne samo en zakrament, a nekaj časih želimo morda samo en zakrament prijemati, ampak se pravi, zazipani vsi skupaj zakramenti, ne, to je tisto, to pravo. Potem se mi zdi, da je dobro, da si dober do ljudi, to ljudje hitro začutijo, ne, in kot pravi lepo pregovor, da se več muh ujame na žlico menu kot na sod kisa, se pravi, da smo, ljudje so dovzetni za tisto dobro, za tisto plemenito, ne, in z dobroto dejansko, tako z eno dobro voljo lahko veliko naredimo, ne samo, ne, tudi kot pravi naš novi ljubljanski načel, pater Stane, da skupaj zmoremo več, ne, ne vsak zase, ampak recimo, da znaš tudi, ne vem, iz ljudi izvabiti tiste talente, ki jih imajo in vsak je res eno bogatstvo v sebi. Predvsem to, da si z ljudmi, za ljudi, pristen kot si. Točno tako. Morda bi povedali še, kdaj imate pri vas svete maše oziroma kdaj imate kakšne večje slovesnosti, življenja? Ja, se pravi, svete maše so v nedeljah, ste tukaj v Župnijski cerkvi od 7:30, pa v 10:00 zjutraj, potem sobotna večerna maša, tudi že nedeljska sveta maša. Potem so pa te redni prazniki in morda, ki je tudi za nama kip svetega Lenarta, našega zavetnika 6. novembra, goduje, ne, takrat ima tudi večjo slovesnost, drugače pa, ko je dan celodnevnega češčenja na 1. decembra. So nekaj taki imeniki, drugače so pa vrata prta in vabijo ljudi k molitvi, kot piše lepo na portalu zunaj cerkve. Pridite, molimo.
Kot ste slišali, dragi gledalke in gledalci, vas je gospod župnik lepo povabil vsem tistim planincem, ki morda poromate na Stožič, Golico, v vse te bližnje planine, ste lepo vabljeni. Bogu hvala. Bog vonik se prijatelj. Ja. Bogu hvala. Hvala in Bog vam povrni. Kaj bi pa položilne srce našim gledalcem daje pol poti ob koncu te oddaje? Ja, prav v četrtek v tem tednu začenjamo obnovo svetega misijona. Lansko leto smo po več letih imeli sveti misijon, ki ga vodi ta patra Frančiškana in v četrtek imamo to obnovo po enem letu. Misijon se mi zdi, da je čas, ko gremo malo vase, malo na globoko odrinamo in morda gledalcem želim prav to, da bi si vsake tog časa vzeli čas zase. Ampak, ko si ga vzamemo zase, si pa dejansko posledično vzamemo tudi za soljudi, za tiste, ki jih imamo radi. Potem to je čas, ko gremo torej v globino. Gledalcem želim predvsem, da bi se znali sprejemati, sebe sprejemati, druge sprejemati, takšne kot so. Ne? Tudi Bog nas sprejema takšne kot smo, ne da bi se želeli spreminjati, ampak da bi se znali sprejemati sebe in druge. Pa predvsem to, da smo hvaležni za predvsem majhne stvari, ker za velike stvari ni težko biti hvaležen. Torej, da smo tudi morda veseli dneva, ki nam je podarjen in predvsem to, da bi bil razpoznavni znak nas kristijanov na smeh in pa odprta dlan. Dragi gledalke, dragi gledalci, gostil sem Jezusovega duhovnika Andreja. Jaz se vam zahvaljujem za pogovor, za misli, ki ste jih podelili z našimi gledalci v življenju. Želim obilo Božjega blagoslova. Hvala, da prinašate delček tega duha iz Medžugorja, pa podelite za tistimi, ki pač ne morejo oziroma nimajo možnosti. In vse dobro vam želimo. Hvala lepa. Prijatelji, poslovili se bomo pa iz Jesenic z tistim še pozabljenim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija.